Za zamenjavo svetil so se odločili zaradi prihranka pri energiji in zmanjšanja svetlobnega onesnaževanja. Naložba je vredna 430 tisoč evrov, polovica od tega je nepovratnih sredstev. Zamenjena so bila že vsa svetila. Če še kakšna svetilka kje ne gori, je to zaradi drugih razlogov. Vendar pa znotraj tega projekta ne smemo, bom rekel, odpravljati drugih težav, ker bi šlo za neupravičene stroške in bomo potem skozi vzdrževanje odpravili še te napake. S kulturnim dogodkom so uradno predali v uporabo tudi prenovljeno ploščad pred občinsko stavbo. Izhaja tudi iz pobude župana, da bi pa v prihodnem letu ta prostor zaživel in da bi bilo več tovrstnih in podobnih prireditev. Na odru so se sicer predstavili številni domači kulturniki različnih generacij, od najmlajših do upokojencev.